Tako je v črnomaljskem pastoralnem centru z božično pesmijo začel svoj letni koncert godalni trio Batalija, ki ga sestavljajo Tajda Globučar in Mateja Smrekar na violinah ter Anja Fir na violončelu. Tri mlade črnomaljke, ki jih povezuje veselje do godal in godalne glasbe. Skupaj so začele igrati že v glasbeni šoli Črnomelj. Poklopilo se je, da smo bile vse v isti generacije in s profesor Rožbaltom smo že takrat začele delovati kot kvartet. Ko pa je bilo glasbene šole konec, pa smo rekli, ne bomo nehale, nočemo nehati in smo ustanovile društvo, torej da lahko še naprej preigravamo. Tudi se ne učimo več, ampak vztrajamo in igramo še naprej. Pred nekaj leti jih je sicer zaradi drugih obveznosti zapustila ena od članic začetnega kvarteta, vendar jih to ni zaustavilo. Je pač nastal trio Batalija, pravijo. In odkot njihovo ime Batalija, ki v prevodu iz italijanščine pomeni bitka. Nadele so si ga po znani baročni skladbi, ki so jo rade preigravale v glasbeni šoli, pravijo. Ko pa smo razmišljali, smisel te besede je pravzaprav zelo pasal, ker je pač vsakodnevna bitka, če si v glasbi, če si glasbenik in nekako jo mi prevajamo, glasbena bitka. In tako to glasbeno bitko bijajo že skoraj 10 let. Njihov repertoar je zelo pester, od klasične in filmske glasbe do modernih ritmov. Tokrat so v goste povabile tudi Martino Mravinec in Marka Simčiča ter dokazale, da jim ni tuja niti pop glasba. Tudi ljudsko glasbo imamo neizmerno rade. Zdaj že nekaj let skrivoma skušamo pripraviti nastop ljudske glasbe, ampak zaenkrat nam še ni uspel, mogoče pa naslednje leto. Mlade glasbenice so namreč odločene, da bodo nadaljevale s delom in tudi nastopanjem, čeprav o bolj konkretnih načrtih ne govorijo. Glede tega nismo preveč gostobesedne, ker nikoli ne vemo, kam nas bo odpeljalo. Vse tri smo študentke, že proti zaključku študija. In kdo ve, kam nas bo ponesla pot, pravi Tajda ter dodaja. Upamo in držimo se tega, da ne nehamo in če se le da, izpeljamo in delujemo še naprej.